Relaxam po vete, če vidite hourglass. Vidite? Ok, cool. Jaz bi kar šla mogoče prvo na vprašanja, ki so kakšne nejasnosti, če so kakšne nejasnosti, lahko se unmutate, lahko napišete, kaj vam dela dejansko izzive. Pa to bi še prosila, sam če mi vsak napiše, če že trguje samostojno, samo to vidim, kje smo. Ali kopirate trade? Okay. Cone niso jasne, ok. Top, Martin. Top. Martin je z nami 2 dni, ne? Pija, ti trguješ samostojno? Ali kopiraš še trade? Mislim, pija. To je, zdaj sem si skontala, da je Dejan. Ja. Okej, Dejan. V redu. Te pa gremo skozi cone. Najprej. Sam da najdem en pa pameten par. Slovenskih hotelov, ki so v državni lasti, na način, da jih najprej konsolidiramo, usposobimo, poslovanja in privatiziramo. In to je ena od poti. Sam tule, en je na unmute, pa aha, ok. Sem že zrihtala. Zdaj mi pa na koncu nič ne bo všeč, pa bo sraje. V bistvu, cone bi vam lahko tule, ali pa ne, vam bom kar tu. Tale je ful lep. Ok, zdaj dve stvari sta. Prvo, rišemo cone na način trenda. Kam gre trend? Torej, ali gre gor, ali gre dol. Če gre gor, pomeni, da imamo uptrend. V tem primeru zdajle vidimo že po grafu, kako se premika brez eme. Ema nam prikazuje, ali je up ali je downtrend. V primeru, da je rdeča, je downtrend. Če bi bila zelena, bi bil uptrend. In zdaj v tem primeru lepo vidimo, da je downtrend. Ok? In zdaj ponavadi je tako, da linije oziroma cone za downtrend rišemo na suportih. Zato, ker si želimo, da vsak suport postane naš bodoči resistance. Na kakšen način? Na način vedno, jaz jih vedno rišem, redko kdaj jih narišem na mikropivotu, vedno jih rišem na makropivotu, kar pomeni, da morata biti dve svečke za put, dve svečke za kol. V tem primeru tule vidimo, da je to makropivot. Imamo dve svečke oziroma tri za dol, tri za gor. Ok? Tukaj je ena linija, tukaj je ena cona suporta. Suport je dno, resistance je strop. In zdaj, kaj se je tukaj zgodilo? Ponoven makropivot. Jaz lahko bi ga narisala tukaj cono, ampak je ne bom. Zakaj? Zato, ker rišemo konfirmacije za downtrend, za put. In kaj mi želimo? Da ta suport postane bodoči resistance. Torej, da gre cena od tukaj navzdol, prebije naš suport in se vrne navzgor. Zdaj v tem primeru še ni tega naredila. Ampak tako sem zadnjič, ko sem imela trening risanja linij, narišite si vse cone, ki jih vidite. Potem boste z vajo, to je sam ena vaja, z vajo boste videli takoj iz prve, kje je kaka cona, ko boste začeli pač dejansko konstantno prakticirati. In zdaj na začetku si narišite lahko vse makropivote, ki jih vidite, tudi tukaj. Jaz si rišem linije vedno na kendlih, na koncu svečk. Ne rišem si jih na vikih, pač zato, ker sem se tako navadila, je pa čisto odvisno od vas. Še vedno nekaj odstopanja je, nikoli ne bo točno prišla pač svečka do cone in se pol odbila. Lahko bo šla malo čez,
tako ne vem, lahko bo šla malo čez skandlom, lahko bo šla pa malo čez samim vikom. Čist odvisno od dogajanja na trgu. Zdaj vam rišem vse cone, ki jih jaz vidim. Bolj slabo vidim, se mi zdi. Nekaj se mi megli. In zdaj imate... In po teh conah vi vidite, kako se dejansko giblje graf za nazaj, da boste vedeli, kako se bo gibal za naprej. Pač pomembno je, da najdete čim več odbojov na eni coni, da lahko izrišete potencialno cono za pač naslednjo tretjo idejo. Ja? Tukaj je pač ne bom zdaj narisala, ampak recimo, če pogledamo tukaj. Tukaj se je naredil nek preobrat cene. Ja, res je ustvaril nek nov makropivot, res so indikatorji tudi štimali. Bilo je prekupljeno, kar pomeni, da to, pač, to je obvezno, da lahko gremo v sam put v prodajo. Če bi bilo nižje, ne moramo iti. Torej, to je prvi indikator, kateri nam pokaže, kdaj lahko stopimo v trade. Tukaj je tudi v območju med 40, tukaj je 40 vrednost in tukaj je 60. Tukaj je v tem območju. Tako sem zadnjič rekla. Jaz, meni ni nujno, da meni preseka pač tukaj ta del, linijo 50, jaz lahko vzamem trade tudi za put, ko je tule nek gor ali pa ko je tule nek dol. Čisto odvisno, kako se graf giblje. Ja? Jaz ne vzamem v primeru samo zdaj tale graf ima zelo lep razvoj. To je to, kar je Marjan prej razlagal, da nobena višina ni višja od une prejšnje višine, ane, ko gre navzdol. A vidite, tukaj je bil, pač tukaj je neko območje, ko je šlo navzdol, tukaj je spet naredilo in tukaj je nižje od te naredilo novo višino. In zdaj pričakujemo, da bo šlo navzdol in se tukaj spet nek obrnalo. Ane. Ampak to je spet čisto odvisno od ostalih dejavnikov na trgu, ki jih poznamo. Jaz trejda ne bi vzela za put, če bi mi RSI Custom kazal konstanten dvig cene, ker ta indikator prikazuje nek momentum cene, kako se giblje. Najlepš mi je, tole mi ni najlepš, najlepš mi je, ko gre gor dol. Ne pa, ko se kar vleče v eno smer, sploh pa, če bi iskala konfirmacije za put, pa bi mi RSI Custom od spodi šel konstantno navzgor, jaz ne bi vzela trejda za put. Zakaj jaz tukaj na tej točki ne bi vstopila? Tu, če bi bil indikator tukaj v prekupljenem in tukaj bi bil v neutralnem območju. Moč valute štima, evro je šipkejši od CHF-ja, downtrend je, tudi middle band je prebil, ki je nek določen indikator. Ne bi ga vzela, zato ker nisem imela potencialne cone. Zato ker tukaj, če gledam, cone ni. Zakaj je ni? Ker v preteklosti jaz tukaj ne vidim nič. In to je to, to je uno prazno območje, ki ga mi moremo zapolniti. Pač to prazno območje sega do sem. Do tukaj gor sega to prazno območje. Ker tukaj pa vidite nek makropivot, nek odboj. Tako da jaz bi v vsakem primeru počakala, da bi prišel pač cena do sem gor in bi dotaknala našega bivšega suporta in bi s tem naš bivši suport postal nov resistance. Kaj lahko zdaj naredim? Lahko počakam, da se graf razvije do te mere, da testira nov, pač, novo linijo, ki se nam je zdaj s tem makropivotom izrisala. Torej, da gre graf, kje imam jaz tukaj kaj zarisati? Torej, da gre graf do dol, pa pride nazaj gor, jo prebije ali ostane tukaj notri in nam potrditveni candle nakaže smer navzdol. Ja?
In mi na tej točki lahko prodamo seveda, če se skladajo indikatorji, če se sklada moč valute, če se sklada vse ostalo. A vam je to jasno? Vse, kar je, morate vaditi risanje linij. Najbolj jih boste vadili tak, da boste narisali in če ne boste ziher, pošljite meni. Bom jaz pogledala, jo bom jaz narisala ali pa ne vem, rečte mi, kako bi ti Teja tukaj narisala linijo in vam bom poslala screenshot mojega ekrana in boste vi videli, ali ste prav naredili ali niste prav naredili. A so vam jasne linije? Prosim za feedback. Tukaj bi znali narisati, tako sem jaz narisala te cone. Tako sem prej rekla, ponavadi se rišejo za downtrend supporta, support linije in šele pač na to nam ta support da resistance. Ampak včasih se zna zgoditi tudi, da boste resistance linijo narisali. Torej vrh, najvišji vrh, ne najnižji dno, ki ga je naredil graf. Čisto odvisno. Ampak to nam pokažejo indikatorji, kje je primerna cona. Tukaj vem, da drugje kot tukaj je ne morem narisati. Zdaj, če se bo graf obrnil od tukaj na vzgor, bo verjetno testiralo to cono više ali pa to, čisto odvisno. To pa spremljate potem sproti. Oh. Kura, ko moram me čet tule zraven oklopljen, da vidim, kaj mi pišete. Drugič bi vstopila, prvič pa ne. Amela, Brigita, prosim te, lepo poveš, kje sem jaz rekla, da bi drugič vstopila, prvič pa ne. Lahko se kar unmutaš mogoče, da bomo hitrej to rešili. Dejan, ti mi pa sam pove, če so ti bile mogoče linije malo bolj razumljive kot zdaj. Mislim, kot prej. Ok, cool. Brigita, mi lahko prosim poveš, kje si misla, ker nisem četa zraven spremljala, zdaj se pa ne spomnim točno, kaj, kje bi vstopila, kje ne bi vstopila. Kar povejte. A ja tukaj ne bi vstopila? To misliš? Sam to mi potrd. Ok, top. Zdaj, če jaz ne vem, ki se tukaj zbrišajo svečke, ampak tale del, tale del pozabite zdaj, ok? Mi imamo graf, ko se nam je izrisal, ko je bil indikator tukaj prekupljen. Imamo tule vertical line. Takle smo imeli, ja? Kje bi na potencijali česa bi jaz tukaj vstopila? Na potencijali ni česar. Zato, ker jaz, če bi si narisala cono, bi si jo narisala tule. Pa mi je čisto sen zdele, ali so indikatorji vsi na pravem mestu, čisto vsi. Ne morem vstopiti, zato ker mi iščemo potrditvene svečke na podlagi cone, ki smo si jo narisali. In tule vmes je prazen prostor, ki ga more nekoč cena zapolniti. More priti do te linije, če bojo takrat indikatorji na mestu, ne vem, ampak ta prazen prostor moramo zapolniti in zato jaz ne bi tukaj vstopila, ker ne bi imela na podlagi česa vstopati, ker jaz tukaj ne bi imela nobene cone, da bi rekla, ok, zdaj pa to pač presekalo, pa jaz la grem noter. Ne, kak naj imam cono, če vidite,
niti ne bi šla gledati tok nazaj, pač ni prazen prostor je in ta prazen prostor se more zapolniti. In zato bi jaz čakala graf, da pride do te cone in bi šele na to vstopla. Zdaj, ker je pa ustvaril nov support oziroma nov resistance tukaj, ga pa lahko čakam tukaj, da še naredim mogoče en odboj, če ga bo. Ni pa nujno, Ana. Nikoli ne vemo. Kako se zdaj to da nazaj? A razumeš, Brigita? Ok, top. Kaj jaz to ogasnem? Vem ti, hourglass pa risanje. Ok, kaj pomeni opivati gor obrnjali, dol obrnjeni? Nema veze, če, mislim, gor dol obrnjeni. Zdaj, če so prvo prodajne svečke, sell svečke, gre prvo navzdol in se potem obrnejo buy v navzgor. Če so pa prvo svečke za nakup, grejo pa prvo buy svečke gor in potem sell svečke naredijo ta preobrat cene, da lahko mi sploh gremo v trade. Ali kaj točno, Dejan, misliš s tem gor dol obrnjeni? Ne vem, če sem te čist prav razumela. Torej, na Euro CHF imamo ti dve coni. V tem območju nekje noter bi jaz vstopila. Tep je sam pomembno, da najdeš makropivote in se jih naučiš. Torej, vse makropivote, ki jih vidiš, če ti vidiš tule makropivote, lej, zdaj pogledajte. Makropivote iščemo, nobenih mikropivotov. A bi bilo smiselno, da si jaz narišem tule gor cono? Pa čakam na to cono, da grem v trej, če vidimo indikatorje. A mislite, ali pa mogoče še boljši? Če si jo še više narišem. Ne vem, na temle, zakaj sem si jo tukaj narisala zaradi tega makropivota? To sta dve pač kontrasvečki, ne? A mislite, da se bo že kje prej zgodil kak preobrat na kateri drugi coni, mogoče na tej coni tule? Spet, zakaj sem si jo narisala zaradi teh makropivotov, zaradi preobrata cene, ali mogoče na tej coni tule? Zakaj sem si narisala? Zaradi teh makropivotov. A mislite res, kje bojo indikatorji, če bomo mi pozabili te dve cone? Tako samo malo logično, ko pogledate graf, koliko mislite, da cena rabi, da pride do sem gor? Kje bi bil ta indikator? Tule nek gor bi potoval, ta bi pa bil tudi čez 60 ful. Ne? In zato sam po Ko vidite graf, vidite približno, kje bi bila prva potencijalna cona in s tem, ko spremljate, narišete si vse na začetku, kjer vidite, torej jaz vidim trenutno te tri in zdaj jaz spremljam, kako se giblje graf. In če pri prvi coni bi bil indikator tale tulenek pod overbought, valjda vem, da ne bom pri tej coni čakala potrditvene svečke, bom šla eno cono više gledati. In če pri tej coni bi bil čisto mal nad overbought, to za mene ni potrditev, to za mene nikoli bi čakala še eno cono više. Ja? Danes ga bom delila, snemam sploh. Mislim, bom, da snemam. Danes ga bom objavila, se pač, ko zaključimo, naložim na YouTube in je to to. Brez skrbi. Ok, cool. Dejan, a ti je jasno? Tep je prva stvar, da... Zaput, katere pivote gledam? Makropivote gledaš za put in za kol. Vedno samo makropivote. Tole ti nič ne pomeni. Tole vmes ni nič nakazalo, da se bo spremenil
pač trend oziroma ne trend, da se bo spremenila, da bojo naslednje svečke šle v tvojo korist oziroma ne v tvojo korist. Vedno gledaš take preobrate, da sta dve svečki, dve svečki, dve svečki. Tole je sam ena svečka. Ja? Tule imaš dve svečki. Tule vmes je sam ena svečka. Tule imaš dve svečki. Na takih pač rišeš cone. Tule imaš dve svečki. Je tudi lahko neka cona. In pogledaš za naprej, kje so odboji. Tukaj se je dotaknalo. Tukaj se je spet nekaj dogajalo okoli teh con. Ali pa pogledaš za nazaj, kaj se je dogajalo. Čisto vedno, kadarkoli iščeš, v kjerokoli smer trade, gledaš makro pivote, ko rišeš linije. Čisto nič druga ne gledaš. Ja? Grem na en drug par. Se narišemo cone na makro pivote. Na to iščemo za kola, iščemo mora biti za svastik, pa mora biti za put nad rdečo, za kolpo pod zeleno. Ja, to je to. Na tak način gledaš ta dva indikatorja. Ja? Kaj misliš ti, pod kaj moramo počakati? To me zanima, če moramo počakati, da naredi nazaj crossover, ali je dovolj, da ga preseka? Obvezno, da prebije nazaj. Aha. Na stohastiku, na RSI customu, nisem jaz toliko striktna, da mi prebije karkoli nazaj. Na stohastiku sem pa vedno striktna, ker potrditveni candle ti da uno, da prebije nazaj. Zdaj, če tukaj gledate. Tole je bil potrditveni candle. Ja? Pri tem candlu se je naredilo, da je presekalo overbought. In ker iščemo zaput, mora biti naslednji candle, ko preseka overbought, mora biti torej za sell in ga mora nazaj preseka dol. Torej, en presek gor in en presek dol. In na tej točki mi vstopimo v trade. Ja? In če vidite tukaj, ko sem rekla, da mi ni toliko pomembno, ponavadi se sklada vse, ko so tradi pravilno vzeti, se sklada. Tukaj je tudi presekalo oziroma se dotaknalo 50 območja pri RSI customu in ga presekalo potem navzdol in smo šli mi vse. Ja, naredilo je doji, verjetno bi tukaj en rollover mogli narediti, ampak trade bi dobili v vsakem primeru. In vedno glejte na to, da preseka. Prosim vas, bote sam potrpežljivi. Narište si linije, spremljite graf, kak se premika, kak diha. In zdaj vam bom za vsak par šla skozi, ali bi jaz sploh analizirala ali ne bi analizirala. Tega bi analizirala, ampak če se tukaj malo še razvije prvo navzdol in se vrne potem navzgor. Out, Japonc. Mi je bolj nekojano. Ne dopade se mi ta sprememba, cene sprememba iz downtrend v uptrend, ne dopade se mi. Out NZD ne bi analizirala sploh, ker je zraven eme in še ta svečka nedolgo nazaj mi da vede, da se je nekaj dogajalo na trgu. Sploh pa preveč je nakupov, vse pa malo konsolidira. Jaz te besede ful ne znam izgovoriti. Out USD ne bi analizirala prvo zaradi eme, drugo kot drugo out pridobiva na moči in je še vedno kao downtrend. KCHF, sam da vidim svečke, ne bi analizirala, ker se zelo pač mali premiki se dogajajo, male svečke so dejansko po moje sploh ni več toliko volatilen, plus to, da po recimo niti ne rabite gledati, kje dela višje višine, nižje nižine, kakorkoli po Bollinger Bandu vidite, da je
tukaj, ko se je lepo premikl, ja? Tukaj vidite, to vam je prej Marjan razlagal. Tukaj vidite, da se je lepo premikl. Tukaj je pa začel kaj delati? Ker nekaj v bistvu, ampak se giblje navzgor. In Bollinger Band nam kaže, da bi lahko cena šla navzgor. Pokaže nam pa tudi RSI Custom nek momentum gibanja cene iz spodnje, torej vrednosti 40, vedno bolj navzgor. In v tem primeru jaz na take trade ne bi šla, pač v take trade se ne bi spuščala. Euro AUD, men je to preblizu eme, ampak to je pač men. Zdaj, kot vidite, Marjan marsikdaj vzame, pa verjetno še kak drug edukator, ko je zraven eme. Jaz se pač ne počutim domače in enostavno zaupam svoji intuiciji in ne hodim niti ne analiziram takšnih tradov. Plus to, da je meni pomembno, jaz spremljam moč valut na currency heatwave in mi je pomembno, da je saj za dve razlike tam. Tukaj vsaj 15 razlike. Drugače ne grem. Ta trade, a bi šli vi analizirati? Zdaj, ko vidite svečke. Sam zadnje štiri svečke si poglejte. Zakaj? Nima smisla, da se spuščate v to, ko boste mogli 20 rolloverjev kliknati, pa še na koncu ni mus, da boste dobili trade, ker trg ni volatilen. Euro CHF smo analizirali malo prej, ne? Če se ne motim. Zdaj dejstvo je, da je ura pol deset in je logično, da se vse upočasnjuje. Ampak na tak način jaz pač ne bi, če bi bilo skozi dan tak narejeno, jaz ne bi analizirala pač takšnih tradov. Sploh se pač dejansko res ne bi spuščala v analizo, ker mi gre čas za brez veze. Euro-Japonc. Evo, Euro-Japonc bi se znal lepo gibati. Zdaj pa, kje bi si jaz narisala cone? Zdaj si jih bom malo več narisala, ampak sem tok, da boste videli. Kaj vidimo tukaj? Makro pivot. Support. Je support? Vam je jasno, da je to support. Zakaj je support? Ker gledamo downtrend. In kaj je ta support naredil? A je naredil bodoči resistance? A se je iz tal spremenil v streho? Ja, tukaj je naredil točno to, kar mi pričakujemo. Tukaj sem narisala support zato, ker je to makro pivot, ker sta dve svečke navzdol, dve svečke navzgor. In zdaj je tukaj presekalo in poglejte tukaj, sam poglejte to, kaj vi dejansko iščete, kakšne trade morate vi vzeti, če si želite. Pač profitabilen biti je tudi to, da ste disciplinirani in itd. Ampak to je najlepši primer, kar ga lahko vidite. Tukaj se ustvaril support. Je šel navzgor, tukaj bi lahko mi kupili, ampak to še naj povem. Nikoli ne trgovati proti trendu, kontra trendu. Trade bi dobili, pač je bilo preprodano, ok, tu je bilo zelo pregloboko, ampak nikoli ne trgovati proti trendu, tu če indikatori štimajo. Naš cilj je, da trgujemo s trendu. In tukaj je šlo torej gor in je dol prebilo to našo cono, prebilo support in se je vrnalo. Je testiralo naš support, je ustvarilo nov resistance in s potrditveno svečko, ki je nastala tukaj, vidite, je bilo overbought, se je dotaknalo vrednosti 50, potrditvena svečka, prva rdeča, mi vstopimo v trade tukaj. Ja? In ste trade dobili z lahkoto. Še enkrat povem, jaz trgujem 6 minut, fix time izključen. Nekje 5 minut 50 sem jaz v tradu. Ok, take trade vi iščete. Kje lahko novo linijo narišete?
Lahko da bo šlo spet še enkrat testirati to linijo, ne vem. To vidite sproti z grafi, ampak definitivno je ustvarilo tukaj spet nek nov support. Ja? Imamo tu zelo lep razvoj in na ta način lahko mi spet čakamo, da gre tukaj navzdol, pač sama cena in se vrne gor in mi tukaj vstopimo potem v trade. Če bojo indikatori na takšen način. Če ne bojo, ne vstopate. Vam je jasen evro, Japonc, vam je jasen ta primer in vam je jasno, kakšne trade morate vzemati. Ali vam kaj iz tega primera ni jasno? Top, Dejan. Top. Ampak to je res zelo lep primer. Ponavadi imate neka skropocala, ko sami gledate, verjamem. Tule verjetno not. Da bi jaz takle videla recimo graf, brez tega dela, jaz tukaj not se sploh ne bi v nič poglabljala, ker mi je brez veze, res mi je brez veze. Ni graf more res dihati in če bote na tak način iskali trade, verjemte mi, da jih bo velik, ne si misliti, da ni velik tradov, je ogromno priložnosti ti da trg, sam potrpežljiv je potrebno biti. Nič. Martin, nič. Jaz nikoli nisem devala poudarka na te cifre, na call score, put score, zato ker jaz sama razberem indikatorje, ki so, če so na pravih mestih in si sama zračunam, ali grem v trade ali ne grem v trade. Meni je prvo, kar jaz vidim, je graf, kako se graf razvija. Če se graf razvija v redu, grem jaz analizirati dalje. Če meni graf ni cool, ne bom jaz analizirala dalje. In to je to. Jaz v takmo primeru ne bi nič gledala. Me sploh ne interesira. Euro USD može, če se tukaj malo nižje zaključi, pa se vrne gor. Spet pri Euro USD imamo ful pač enih con. Lahko imamo tule support. Enak primer. Enak primer pri kot pri evro Japonco, kaj smo pregledali. Tule imamo support zaradi te cone, mislim zaradi teh pivotov in kaj mi pričakujemo, da se support spremeni v resistance. In tukaj je šlo spet gor, šlo dol, tukaj je prebilo našo cono in kaj bi zdaj tukaj? A bi šla tukaj v trade? Ne bi šla v trade. Zakaj? Zato, ker prvo kot prvo je bilo še kar tule gor, ni presekalo nazaj dol. A bi šla tukaj v trade? Jaz bi šla. Pravilno ni, ampak jaz bi šla. Ampak tudi, če bi počakali, da dejansko preseka, kar je tukaj naredilo, bi vi gladko trade dobili. Ampak jaz sebe poznam, jaz bi šla pač tu v trade. Ja? Ampak je enak primer. Ok. Euro USD, GBP/CHF. Kako mi je zanimivo, vedno, ko si rišem cone v Hourglassu, mi zašteka, ko si jih ne rišem, mi ne zašteka. Zato imam jaz rada trading view, pa risanje con. Ok, GBP/CHF. Tole ne bi pač sploh gledala, ker je v neki konsolidaciji, svečke so tudi zelo male in se ne bi poglabljala v to. GBP/JENA ne trgujem, tako da ga sploh pač ne bi niti raziskvala, ampak če bi že mogla, bi bila manj potencijalna cona tole gor. Samo za stohastik jaz gledam. Zakaj, a zakaj ne trgujem GBP/JENA ali zakaj pač, kaj si misli, da je? Ja, jaz sem s GBP/JENom zelo slab odnos zaradi Forexa. Jaz sem si naredila screenshot in sem si napisala ne klicaj, ker sem vsak trade z njim zgubila. Ni mi všeč premik samega GBP-ja nasploh, ne trgujem ga, noben GBP jaz ne trgujem, kar imam sam GBP pa novozelandski dolar za sam Forex na TradingView, da si izrišem, ampak tudi, ja,
Ampak določeni ljudje obožujejo GBP, Japonc, velikih je pa, ko ga ne obožuje. Ja, nimi, njegova volatilnost mi ni všeč in pač ne razumeva se enostavno. Ampak če že bi jaz narisala tukaj cono, zlato mi je dalo tudi nekaj minusa v žep. I žepa, kak se reče, v glavnem, nimam denarja za zlato. Se bom pa vrnala na zlato. Ja, GBP bi torej tukaj imela cono, jaz verjamem, da bi se indikatorji poklopili, da bi stohastik prebil overbought, da bi to bilo nekje v neutralnem območju, prej potencialne cone ne vidim. Tako da, mogoče edino tukaj, ampak če že pogledate, je zelo prekmal. Tule ena svečka pride do gor, pa smo tukaj nek. Res boste z vajo dobili feeling, katera cona je bolj pravilna, ampak kako boste to dobili na ta način, da si narišete vsako cono, ki jo vidite. Ker če boste videli, aha, prva ni dovolj, druga tudi ni, ok, tretja štima, to je to, tok placa jaz rabim, da vidim iz prve, koliko razvoja rabi sam stohastik indikator RSI Custom, da prideta do linije, da bojo vsi pač štimali, da bojo vsi na mestu. To je sam vaja, nič druga ni. Ka te matra? Če to skoz stoji, lahko si ga pol tek poveča. Še dvakrat klikneš tu vmes, pa točno vidiš, če je prebilo. Ali ka te matra? Boma rešila to v privat. NZD USD. Isto vidim pač cono tukaj. In se je unmutal. Želi kaj povedati, ali... Ok. Noče mi narisati cone. Neverjetno. V glavnem, cona je ena tukaj. Druga bi lahko bila mogoče tukaj, ampak ista fora, pač graf rabi razvoj. Rabi pač malo više priditi. To ne bi analizirala, ker sem zmedena s tem, presežem. Ne vem, preveč mi je vse na kupu. Preveč mi je vse, too much vsega. Sem si še indikatorje skrila. USD, CHF. Zdaj pogledajte Bollinger Band. Pa pogledajte te vrhove, ki se delajo. Naj bi bil put. In kaj mi pričakujemo, ko je put? Da grejo vrhovi, ne da gre, da bo vsak vrh višji, ampak da bo vsak vrh nižji. Da bo šel navzdol. In Bollinger Band nam zelo lepo prikazuje vse te vrhove. In zdaj se spet, tukaj je bil en, pač, ta je bil najnižji, ali pa rečemo, ta je bil najnižji. Če vam kaj ni jasno, mes prosim, povejte mi. Mi iščemo še vedno zaradi trenda put konfirmacije, ampak zdaj imamo te vrhove. Ta je bil višji od tega. Ta se zdaj dela višji od tega in po kateri logiki lahko mi pričakujemo, da bo šel trade, da bo trade dobljen, da bo šel v našo smer, kakorkoli, če vidite, kaj dela graf, kak se trend počasi spreminja navzgor. Lahko imamo srečo, pa dobimo trade, ampak tole je zelo lep pokazatelj, da ne poskušaš iti v sell oziroma v put pozicije. Ker če boš dobil trade, bo sam po sreči. Kaj pa drug, kar sem prej jaz rekla, v primeru downtrenda, pa da mi RSI Custom kaže momentum na vzgor. Tukaj je skozi rastlo. Tako tukaj vidite, da raste. Jaz ne bom šel trade za put, če vidim, da se giblje gor. Če vidim, da mi vse kaže, da gre gor. Zakaj bi se sploh poglabljala v take trade? Drugač imamo pa tule cono. Zdaj mi pa riše cone, bravo.
Tule imamo cono, zdaj če tole odstranim. Tule imamo cono, zakaj? Zaradi tega sem si jaz narisala cono za put. Torej, support sem si narisala in zdaj jaz čakam, da bo to men testiralo. In to je naredilo tukaj. In zdaj, če smo mi s to potrditveno svečko šli v put, indikatori štimajo. Štimajo, ja. Tule je prebilo, overbot je bilo, tukaj je tudi šlo nazaj v neutralno območje, bi mi z vstopom tukaj trade dobili. Ampak te, ko sem rekla, jaz ne vem, če bi šla, mogoče na tudi prvi bi še šla, ampak tu težko verjamem. V prihodnje pa definitivno ne bi šla, tudi če bi pol tukaj v tem primeru bi isto trade dobili, ano, če te gledamo. Ampak to so taki riskantni tradi, da se mi zdi, da so zelo nepotrebni tradi. Če že pejte z enim evrom noter, pa sem tukaj, da testirate, da vidite, kaj se zgodi v določenih primerih. Ampak da res analizirate vsak trade, zakaj ja, zakaj ne, zakaj ste ga dobili, zakaj ste ga zgubili. Ok? Ne grem jih daleč. Ja, čist vedno vse analiziram na 5-minutnem čartu. V primeru, da gre pa, da se graf ne vidi, a smo imeli prej euro CHF? Ja, prej smo imeli euro CHF, ko sem ga razlagala. Ne? Tukaj, ko ni zapolnalo unga območja. Ok, tu imamo to lukno, ano, ko sem rekla, da more priti nazaj. Ok, top. V tem primeru, če že samo v takih primerih bi je šla potem na 15 minut pogledati, če sem pa res mogoče kako cono sfalila, da je bila prej. Ampak, če jo pogledam tule na 15 minut, pa dam na 5 minut nazaj, definitivno je nisem sfalila. Drugač pa vedno samo pač analiziram na 5 minut. V čist nič druga ne grem gledati, tudi tekle, teko se mi odpre graf, na čist nič dle nazaj ne grem. Čist nič dle. Ker tukaj bi zdaj jaz mogla urniti nazaj. In nima smisla. Naprimer, za put, kako naj bi bil RSI, koliko visoko ali koliko nizko. Dejan, pomembno je sam, da je v tem območju tukaj noter. Najbolj idealni so, tradi so, če je tukaj. Torej, če se dotakne te linije in gre navzaj dol. Tako zdaj recimo dela. Lahko pa trade vzameš tudi, ko se dotakne pač vrednosti 60, in gre nazaj dol. Ne ozemati trade samo, če je tukaj, torej kot vidite, tukaj od zuni, ali pa če je tukaj nad zeleno od zuni. Drugač lahko v vsakem primeru trade vzamete. Bote pazljivi sam, zato ker RSI custom nam kaže momentum cene. In tako sem prej rekla, jaz trade ne vzamem za put, če mi RSI custom nakazuje, da gre pač trend na nekak momentum na vzgor. Tako da pomembno je sam, da vzamete v tem znotraj območju in da vadite. Ker vzvajo bote videli, kaki tradi so primerni in kaki niso. In bolj, ko bote vadili, bolj bote samozavestni in bolj si bote zaupali in večjo vero bote imeli v sam vaš trgovani račun, v sam ta proces in vse skupi. RSI, mislim, stohastik je pa pomembno vedno, da je overbought, da gre gor in nazaj dol pač preseka in šele na to gremo v trade. Pa pomembno je res, da naredi lep zavoj, ne pa tole, ko gre čist mal dol, pa pol nazaj gor. Ja, mogoče v tem primeru trade bi bil dobljen, ampak vsekakor naj gre orang navzdol. Da vidimo, če je kaj pametnega.
Zdaj, kje bi jaz tukaj imela cono? Tukaj. Vete, da mikropivoti nam ne povejo, da bi bil noben preobrat. Šele makropivot nam da pač neke konfirmacije, neke preobrate. In tukaj je niz rdečih svečk za put. Ja? Tukaj je ena svečka za kol, kar jo lahko dobesedno pač črtate. Tako da predstavljajte si, da teh dveh svečk ne bi bilo. Potem so pa spet ostale svečke za kol. A je to malo prezakomplicirano? Ni. Mikropivoti so, ko so ene svečke vmes. Tako da bi zdaj bilo ena, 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 ena. Tukaj ne moreš nobene potencialne cone narisati. Ampak v tem primeru, ko imamo več svečk za put, jaz si rišem v trading view, zato ker tam ostanejo shranjene cone, ker si lahko alarme naštimam in ker si lahko zacahnem za stavico, kjer trade gledam. Ampak upoštevam seveda pač tist trade, ko me interesira, si ga tudi tukaj pač narišem sam, da imam skupaj, da vidim, ne. Drugač pa ja, v hourglassu pa gledam vse. Sam povejte mi, prosim, a so vam jasne, pač, a vam je jasno tole območje tukaj? To se mi zdi, da tudi Marjan pove na unem video potrditvene cone in td. In zdaj, kaj mi čakamo? Samo, da ta svečka prebije tukaj navzdol. Ker ko bo prebila tukaj navzdol to cono, bo prebila tudi overbought, in bo prebila tudi 50 vrednost pri RSI customu. In v tem primeru boste lahko višli v trade. Tukaj, če bo naredila preobrat, tudi ne bo višji od te pač višine. Tukaj vidite, da gre gor, dol, gor, dol, gor in zdaj bi najšlo tukaj dol. In če si pogledate vse pač te vrhe, je ta višji, ta je nižji in ta je spet nižji. In v takem primeru lahko mi hodimo v put oziroma v prodajo. Če bo pa šla zdaj tukaj gor, pa lahko, da se bo spet trend spremenil, kar je čisto možno glede na to, da sta si dokaj blizu. Dokaj blizu, no ja. Rečemo dokaj blizu. Tole ne bi analizirala, kar je konsolidacija. Jaz bi si lahko malo moje zavihke zapela, jih imam malo preveč. Bom mi vse štekla. A ima kdo kakšno vprašanje še? Zdaj, če bi bil kak trade, bi lahko šli, ne? Ampak, nič ne vidim. Ne vem, Diana, kaj točno misliš prazen prostor med svečkami? Če mi lahko mogoče kak primer pokažeš, če imaš kako sliko, ker ne razumem najbolj. V
Lahko da je kaj zaštekalo sem na grafu, ker težko je, da bi bil prazen prostor, pač kjerkoli. Vedno, vedno je, ali je vik, ali je pa candle celoten. Ker se vsaka svečka začne tam, ko se prejšnja zaključi. In lahko, da je to sam neka napaka sistemska. To je tudi Euroaudio je v konsolidaciji. Tak so male svečke, pa ful velik dođijo je vmes, ne vem, ni mi všeč. Zelena sploh tak trg premiren. Na IQ Centu, ne vem, kak je na brokerih, ko jaz imam zelo rada linije, jaz ne vem, na brokerih svečke. Ja, to pa piši IQ Centu na support, kaj se je zgodilo, pa bojo uredili, pač to je pa, to pa ni nič povezano, pač nasploh s trgovanjem, to imajo oni tu pa tam, kaj jim zašteka. Ampak to se kar na support piše, pa oni uredijo. Cena je razlika med, že če pogledate sam GBP USD, recimo, a ja, glih GBP USD, ja nimam. Kamam? USD Japonc, recimo. Ok. USD Japonc. Pri USD Japoncu je trenutna cena 114,787. Tukaj je pa 114,782. In potem se še razlikuje v brokerju. Jaz osebno ne gledam nikoli cen na TradingView, na brokerju, na Hourglassu. Jaz gledam samo potrditvene svečke. In men, ko se candle zaključi, ko mi ura tule piše 2 sekunde do konca, grem jaz na brokerja in sam kliknem put oziroma call. Ker sem videla, da se mi je pač candle zaključil tam, ko se mi mora in v 2 sekundah ne bo naredilo ne vem kakega pomika, da bi jaz trade za J. In zato jaz nikoli ne spremljam cene, ker mi je to moteč dejavnik, da si še jaz preračunavam, kje je kaj, mi igra zelo velik nesmisel. Ok. A ima še kdo kak trade za predlagati oziroma ima kakršno koli vprašanje? Ta bi bil zelo lepno AUDO USD, če bi bila malo večja volatilnost, ampak je razumljivo, ker od 11 do 12 je tak trg zaprt, da se vse umirja. No. V bistvu ne bi bil lep, sorry, se upravičujem, ker ni prišel do cone. Ja. Ne bi bil lep. Ker v tem primeru pa spet jaz pač ne vidim potencialnih con. Definitivno bi mogel priti tukaj više. GBP USD. Meni sta prvo kot prvo pač moči preblizu. Drugo kot drugo pač GBP ni mi všeč. GBP. Ampak ne bi jaz cone spreminjala. Jaz bi cono pustila tukaj torej na 1, 3, 6, nič, 2, 7. Ker je tu mi bil prvi nek konkreten odboj v preteklosti, da pač mi lahko pride testirati ponovno. Je pa mogoče še tukaj. Ja, lahko pa pogledate nazaj, je pa mogoče res še tukaj ena cona, kjer je trenutno cena. Pač nekje v tem območju
bi jaz čakala, ponavadi si lahko narišete tudi dve potencijalni cone, ampak nekje v tem območju bi jaz čakala, da se graf nazaj obrne. Ampak definitivno ne bi vzela tega treda zgolj zato, ker sta meni moči valut preblizu skupaj. Če pogledam na currency heatwave, sta GBP 2,71, pa kaj gledam v USD? 3,29, to je zelo mala razlika. In če se da, se izogibite tega, ker ko bo volatilen trg, se vam bo, ko boste šli v trej, se bo takle spremenila moč valut. Verjemte mi, spremenila se mi je že stokrat. In trej je šel kontra. In ne splača se vam vzemati take trede s pač tako malo močjo valut. AUDCHF. Če gledam stohastik raste, gor, a sam graf oziroma valuta gre pa dol. Zdaj nekaj je. Stohastik pač dela ceno na podlagi tega. Mislim, kaže, linijo naredi na podlagi tega. Ko graf ustvarja makro pivote, ne? Na ta način se stohastik tudi giblje. In ali kaj si mislil, Martin? Zdaj si me malo zmedil. Kaj si mislil? Če gledaš stohastik, raste gor, a sam graf oziroma valuta gre pa dol. Kaj si mislil to? Če mi lahko, prosim, še enkrat napišeš. Malo bolj po domače, ko jaz sem bolj domača. AUDCHF vam ne priporočam zgolj zaradi tega, ker pač ustvarja neke spet višje višine in če bi se graf razvijal tukaj, če bi tukaj naredil preobrat dejanski navzdol, potem bi bil cool. Ker pa tukaj ni naredil preobrata navzdol, to smo pač prej analizirali. Tukaj na tej točki je po stohastiku se sodeč prebil overbought. Tukaj je tudi prebil to vrednost 50, kar je top. In tukaj, če gledate, kak se je gibil, šel je gor, šel je dol, nižjo višino je ustvaril in tukaj bi ustvaril ponovno nižjo višino, če bi dejansko šel dol. Opala. Ampak ni. Ta candle, če bi prišel čez to linijo, bi bil potrditveni candle in bi kamo šli v put. Tak se pa zgleda, vidite, da nekaj dogaja. Bollinger Band se gre navzgor. Neke nove višine, više se ustvarjajo, lahko, da se bo tudi moč valut zamenjala. Se treba dobo, ker bi stopnil na nove sečki, ki se odprla in je graf padel, oziroma cena se moča sem stale potrditve, pa jih dejansko ni bilo to. Na kjeri coni, kje bi trade dobil? Ker tukaj v tem primeru ni trade zauzet. Ali si mislil tukaj v tem primeru, ali kje, ali trenutno zdele, zdele pač trade ni bil spoh v primerni poziciji, da bi bil trade zauzet. Ker če bote verjemte mi, da vam ti kendli, ko prebijajo linije nazaj, zelo veliko pomenijo, ker vam dajo dejansko te konfirmacije, ki jih iščete, da lahko stopite na trg. 6, 3, 6, 6, 5. Ja, sam boma privat, ker to ne vem, ki je bila 6,63 tožen cena. Če je zdaj 65. Mislim, ni celo 65. AUTN se vam zdi, da je ful lep. Kjer? AUTN. Ja, če bo ta svečka šla dol. Martin, ne vem, res,
ne vem, kje misliš, prisežem, da ne vem, kje misliš, ker zdaj je trenutno 0,65, ti si mi napisal 0,63 in ne vem, kje je cena bila tok nazaj 0,63. A ja, na brokerju. Aha, oprosti, to pa ne vem, to pa res ne vem. To pa prosim, piš kar na support na brokerju, pač zakaj je taka razlika v ceni. Da ti naj povejo in ti bojo povedali. Tis pa ne vem, kaj je z brokerjo. Drugač pa, ja, AUTN bi bil potencialen za prodajo, samo če ta candle se zaključi pod to linijo. Torej, da bo rdeč candle navzdol, ker potem bo tukaj tudi presekano overbought, bo cross in bo tukaj tudi cross čez linijo 50. Drugače, če se bo potrditveno zravno naredi, pa seka, da čez to cono pa ni. Čez kjero cono? Ja, ne vem, če se bi zdaj zaključil, candle, tako je, pa se naredi potrditveno zravno, pa preseka to cono, ko si jo zarisala, bi ga lahko vzeli, ali ne? Ja, če indikatorji štimajo, definitivno, why not? Ok. Se, če gledate, zato si narišete dve cone, pa si lahko, ne vem, narišete pol tu ta kvadratek. V tem prostoru pač je neko območje, kjer je bilo več odbojov, ne? Zdaj v tem območju mi čakamo na našo potrditev, da vzamemo trade. Ampak v takem primeru tek imate samo opcijo čakati in to je to. In šele res, ko se sklada, ko je potrditveni candle za navzdol, grete v trade in je problem rešen in ste trade dobili. Redko kdaj se vam bo naredilo, da boste trade zgubili, če boste analizirali pač na pravilen način. Ja, pa za meni si pocket option. Pa jaz res ne gledam nikoli. Pač vem, da pocket option je, ima razliko, ampak jaz tudi, ko sem vadila na demo računu, na pocket optionu, na tak način, ko zdaj trgujem, meni so tradi šli čez, pa vem, da je bila tudi razlika v ceni, ampak ne vem, po moje, vse cone so cone, ka? Ne vem. Ful se ne oziram na to, meni pač tradi grejo čez, jaz res ne gledam na cene. Ejte, samo AUTN pa nimata dosti razlike med sabo, 50-60. Ja, se to ti pa zdaj nakazuje, pač tole, kaj se dogaja. Se ne bo, ne bo potrditvenega kendla, če moč valut ne bo dovolj velika. AUT ima 5,71, JEN ima 5,00. AUT je močnejši na currency hit wave-u. Tako da ja, zato jaz obožujem currency hit wave. Jaz tole recimo na hourglassu nikoli ne gledam moči valut, vedno imam tole zraven oklopljeno. Tako da, če splača se vam razkira $20, da imate res pravilno, ker se vam pa osvežuje na minuto. Plačate enkrat, imate celo življenje mir. Enkrat plačaš? Ja. Martin, če se boš jezil, nič ne boš rešil. Sprost se in boš jutri naprej to urejal. Tam si jim sam napiš, zakaj je taka razlika in je to to. Ne sploča se sekirati, vse se reši. Ja. Ja. Takle imamo. Torej, AUT je močnejši, trade ni v redu, drugega potencialnega pa ne vem, jaz nisem videla. Niti je, mislim. A, to pa ne vem. To pa ne vem. Lahko se zaradi tega cena tok razlikuje. Se pravim, najboljše je support opisati, oni vam bojo najbolj znali odgovoriti vse zadeve. EURUSD se nazaj. Vse smo ga gledali. Ja, grafa ne kaže. Ja, zdaj se dela potrditi.
ditvena. Ja. Tri 14, 3 29 ni šans. Premala razlika je, drugač pa bi lahko bila cona tu nekje. Ja, kaj pa, ko je testo Marjan v skupini poslal, jaz imam nek link, ko ti tudi piše, sam ne vem, je to isto točno. Ja, to je, pozabila sem, kak se reče. Ne, osvežuje ti tam na minuto. Lahko šlem nad skupino, vam še povedla. Lahko, vse vem, kaj misliš, sam sem pozabila, kak se reče, a ni MyFX book je, se mi zdi, da... Tudi slala. Jaz tega pač nisem nikoli uporabljala, ker mi je pač tole top, ker mi je res pomembno, da se osvežuje skozi. Vidiš, kako več glav več ve, hvala vam, da ste se zmenili, zakaj je kaj. Drugač pa ja, mogoče bi bil Euro USD cool, sam meni je res, lahko da mi je povezava zaštekala, meni je res premala razlika, če je to tako je. 3-4, ja. Na tak način se pa drugač... Na tak način se pa drugače jemljajo tredi. Na ta način se cona tukaj nariše in pač cona tukaj nariše in tukaj imate, je prišla cena do te cone in tukaj je potrditev bila navzdol. Zdaj pa, a boste vi šli v ta trejt, se pa sami odločite. Če že grete pete z enim evrom, tukaj imate pač... Potrditev imate, evro je šipkejši od USD-a, ni za velik, cona je, trend gre navzdol, tudi lep premik je bil, če te gledamo, lepo je delal. Ja, fajn. A vidimo. Tako da, načeloma lahko grete v trejt. Teja, te lahko nekaj vprašam. Da. Jaz imam tudi currency heatwave, pa kar bereš ti zdaj valute, imam jaz drugač. Te vem, ko vidim, da mi je zaštekalo, če mi nič ne bom posto dobi. Pa ne, tu mi kaže update, tako danes, 28.23 in to mi zdaj že zadnje pol ure isto kaže. Lej, ti pokaže, ma vidiš tu gor. Ne dela, nekaj šteka, ne vidim takih. Kje si? Ne vidim te. Aha, ok, pokaž dele. Le, a se vidi. Dej na strand page, ne na home. Ja, se vem. Se vem, isto je, se isti drek. Ja, men tudi 21. februar. A vidiš, in mi kaže zdaj euro, tako da ima zdaj 0,86. Ja, men pa kaže 0,86. Ja, zaštekalo je nekaj zgledam. Ja, ne. Ko drugač mi je tudi ful točno kaže. Jaz sem ga super sklopila, no. Zdaj, trenutno pa piše tako, da bi bil updatan uro pa pol nazaj, no. Ok, ni panike, malo je zaštekalo. Ampak po moje, kaj velik, ne vem, da če pogledamo zdaj tam, ko si ti poslala, Diana, noter. Čaki malo, tule live charts. Kaj vidite zdaj? Nič, belo. Nič, ša. Tak, jaz kar pogledla. A vidite hourglass nazaj? Ja. Ok, top. Koliko je na live chartsu za euro USD? Euro je, čaki, zdaj to ne moraš vrjeti. Kaj? Zdaj še manj tega več ne odpra. Ok, nema veze, pozabimo. Nema veze. Sej bom.
Načeloma se more nekaj dogajati, zdaj ne vem, res pa je, da novic nismo pregledali, pred smo šli trgovati, kar pa tudi ni kulo, ne? Ni novic, ok. Sam to je obvezna stvar, pač prva stvar, ki jo jaz naredim, je, da grem pregledati, ali so novice, ali ni novic. Nekaj se dogaja, da pač ne spoštuje, lahko pa, da samo ne spoštuje. Če vam štimajo vse konfirmacije, vse, kar ste analizirali, je trg pač šel po svoje. Naredi se, lahko se naredi večkrat, lahko se naredi manjkrat, lahko jemljete sam take trade, da pravilno analizirate. Prosim? Odprla. In? Euro ima eno, out, USD ima pa 1, 2, 3, 4. Ok, pač trg gre po svoje, nimam, ok. Jo. Meni je šel danes trikrat po svoje. Ja, le, se naredi. Pa snehala. Pa jaz sem pa tri dobila, pa snehala. Pametno. Mi je sjuter. Ja. Tak da ja, to je to. A imate še kako vprašanje? Nekam smo bili dolgi. Fajn smo Ampak bili. Se je kul. Ne, odlično, pa fajn, da je posneto. Ja, ja. Z veseljem. Se lahko večkrat naredimo, lahko tudi enkrat tedensko dam dopolne, če vam odgovarja kakrkoli, ampak na TradingView zraven valutnega para, ko mi piše? Ko mi pa piše? Noč mi ne piše. Ki pa to piše? A ja, FXCM. A če mene sprašuješ, Diana, ne vem, če mene sprašuješ. Ja, jaz sem si tej, ko si mi ti povedla za tudi indikator, ko, da si lahko narediš bolj Ninger Band, pa tete, hvala, meni ni to gratalo. Bomo rešla, Diana. Če res ni. Klikala vse to, ta pa ni. Ok, bomo rešla, ni panike. Ne se skirati. Kaj sem hotla? Ja, v glavnem, lahko naredimo tudi kako sejo dopoldne, če bi vam odgovarjalo. Lahko naredimo še kdaj skozi teden, tak zvečer, če boste imeli še kakšne izzive, ampak ključno je, da začnete vi vaditi. Ker nima smisla, da vi poslušate Marijana, poslušate Brandona, poslušate mene, gledate v to, kaj jaz delam. Smiselno je to, da date vi to noter. In ko boste znali, oziroma ko kaj ne boste znali, ko si boste kaj narisali, pošljite mi, pa bom videla, če je kul, če imamo enako. Če ni kul, bomo popravili. Pač vaja, vaja, vaja. Na začetku malo več, pol, bote pa odprli grafe, pa bote videli trend, pa bote vedli, kaj delate. Sploh pa to je najbolj pomembno, da pridete do tega, da vam intuicija reče, ne, to pa ni za mene, ne v ta trend pa ne grem. In to bote res s prakso pridobili. Ni težko, je pa nek proces, da pridete do tja, kar je popolnoma logično. Da se pa vse zrihtati in meni se zdi, da ste v pravem okolju, da rešite to, no. Da grete čez to. Jaz vam bom pa pri tem definitivno pomagala. Tako da ja, če imate še kakršno okolje vprašanje, preden se poslovim? Ne? Ok. Jaz upam... Ja, hvala vam, ful vam hvala, da ste se udeležili. Jaz, tako sem rekla prej, z veseljem še stokrat naredim to za vas. Meni je sem pomembno, da prejemate informacije pa da date to v prakso. In ja, to je to. Če še kaj ne bo jasno, tu sem napišite mi, pa bomo šli skozi. Želim vam lep večer in se... Hvala, Teja. Hvala vam stokrat. Čau, čau.